Pozdravljeni v današnjem potopu. Danes se lotamo enega drznega miselnega eksperimenta. Kaj če med drugo svetovno vojno pri nas ne bi bilo organiziranega narodno-osvobodilnega boja? Nobija. Pozdravljeni. Ja, gre za kontrafaktualno analizo. Se pravi, poskušamo razumeti, kako bi odsotnost tega aktivnega odpora vplivala na narod, na meje, na vse, kar je sledilo. In naša naloga danes je, da poskusimo izluščiti te ključne posledice. Ampak na čem to temelji? To ni kar neko ugibanje, ne? Ne, nikakor. Temelji pač na znanih dejstvih, kakšne so bile politike okupatorjev, kaj so hoteli zavezniki, kako so potem potekala recimo povojna pogajanja. Iz tega sklepamo najbolj verjetne scenarije. Dobro. Kje bi potem začela? Mogoče kar pod okupacijo samo. Kaj bi se dogajalo brez odpora? Ja, verjetno bi sile osi lažje uresničevale svoje načrte. V nemškem zoni, recimo, tam je bil načrt izgona ogromnega števila Slovencev. Koliko že? Tam 200 tisoč nekaj takega. Med 220 in 260 tisoč. Dejansko so jih kljub partizanskemu oviranju izgnali okoli 80 tisoč. Brez odpora bi bila ta številka verjetno bistveno višja. Praktično demografsko uničenje severne Slovenije do leta 1945. Kaj pa Italijani? Njihova politika je bila na videz milejša. Na videz, ja. Ampak brez odpora bi ta postopna italijanizacija postala mogoče še celo učinkovitejša. Ne bi bilo izgovora za tako množične represalije, kot so bile recimo internacije na Rabu, ampak tihi pritisk bi se verjetno stopnjeval. Enako na Madžarskem, pač madžarizacija Prekmurja bi šla naprej. Torej zdaj postaja zanimivo. Analiza postavlja odpor ne kot nek vzrok za nasilje okupatorja. Ne. Ampak pravzaprav kot ovilo tem njihovim najhujšim načrtom, raznarodovanju. Točno tako, kot ovilo sistematičnemu raznarodovanju. In ta odsotnost odpora imela bi posledice tudi kasneje ob koncu vojne. Kako to mislite? Ja, poglejte, brez domače vojske, brez partizanov bi bila Slovenija samo nek pasiven teritorij. Odvisna od tega, kdo pride prvi. Zavezniki, Rdeča armada, kdo bi bil sploh sogovornik na terenu. Tisto Churchillovo vprašanje, ne? Kdo ubija največ Nemcev? Prav to. Brez partizanov bi bil odgovor z našega območja precej mlačen, če sploh kaj. Podpora bi ostala pri vladi v Londonu, ki pa realno gledano ni imela moči na terenu. In to pomanjkanje neke vojaške realnosti na terenu bi se verjetno potem odrazilo na mejah? Po vojni? Zelo verjetno, ja. Najbolj očitno na zahodu. Primorska. Brez jugoslovanske armade, ki je pač zasedla kasnejšo cono B, ja, bi zavezniki skoraj gotovo celotno Julijsko krajino, kako bi rekla, lažje prepustili Italiji. Na mirovni konferenci bi potem v tistem vzdušju hladne vojne favoriziranja Italije bi verjetno kar Rapalska meja obveljala. Iz leta 1920. Ja, Slovenija brez morja? To si je res težko predstavljati danes. Kaj pa sever, Koroška? Tudi tam bi bilo drugače. Brez nekega otipljivega jugoslovanskega vojaškega prispevka k zmagi bi bil tudi diplomatski pritisk za pravice koroških Slovencev. Tisti 7. člen avstrijske državne pogodbe? Ja, točno. Vpliv bi bil bistveno manjši. Te pravice bi bile verjetno še slabše zapisane ali pa uveljavljene. Se pravi, imeli bi ozemljsko manjšo Slovenijo. Kaj pa njen politični položaj v neki povojni Jugoslaviji? No, zavezniki bi najbrž podprli obnovo kraljevine Jugoslavije, centralizirane, kot ste rekli. Komunistična alternativa brez močne vojske ne bi bila tako relevantna. In v tej stari novi Jugoslaviji, kakšna bi bila vloga Slovenije? Verjetno precej šibka. Marginalizirana, manjša ozemljsko, brez vojaškega kapitala iz vojne, brez Primorske, verjetno še bolj podvržena centralizaciji iz Beograda kot pred vojno. In to bi se gotovo odrazilo tudi na nacionalni zavesti, ne? Na identiteti. Analiza sugerira prav to. Namesto tega, kompleksnega, tudi kontroverznega, ampak temeljnega mita, upora in zmage. Bi prevladal mit žrtve. Ja.
mit pasivnosti, nemoči, mogoče celo s pridihom sramu zaradi kakšne kolaboracije dela elit. Spomnimo se tiste spomenice Dučeju. V obnovljeni monarhiji bi bilo to tretirano kot čista veleizdaja, ne? In dolgoročno? Kakšne bi bile posledice te alternativne poti? Ogromne, res. Gospodarsko, recimo, že omenjeno, brez Primorske ni Luke Koper. To pomeni čisto drugačen gospodarski razvoj, bolj zaprta, odvisna Slovenija. Ampak politično? Omenili ste nekaj ključnega. Ja, politično je pa ključno tole. Brez NUB ni socialistične Jugoslavije in brez te Jugoslavije ni ustave iz leta 1974. Ki je dala pravico do samoodločbe. Formalno ja. Priznala je pravico narodu do samoodločbe, vključno z odcepitvijo. Kljub vsem omejitvam sistema je bila to tista pravna podlaga, na katero smo se sklicavali 91. Brez te podlage, pa tudi brez republiških institucij, ki so se razvile v SFRJ, bi bila uspešna osamosvojitev, kot smo jo izvedli, praktično nemogoča. Torej, če nekako povzamem ta miselni preskok, brez NUB bi Slovenija po tej analizi najverjetneje bila demografsko prizadeta, manjša, politično nepomembna, gospodarsko šibkejša. Ja, in verjetno se leta 1991 ne bi mogla osamosvojiti na tak način, kot se je. Fascinantno. Res je fascinantno, kako lahko ena sprememba v preteklosti potegne za sabo tako drugačno sedanjost. Ta vaja v razmišljanju pač osvetli pomen NUB zdaj, ne glede na vse kontroverze in temne plati, ki jih zgodovina mora in jih tudi preiskuje, ampak kot nekega ključnega faktorja za ozemeljsko celovitost in politično strukturo, tisto, kar je bilo očitno nujno za preživetje naroda in kasneje za nastanek samostojne države. In mogoče za konec ena misel še za poslušalce. Kako bi ta drugačna zgodovina, ta izkušnja neke pasivnosti, žrtve, namesto aktivnega upora, kako bi morda to vplivalo na nas danes, na naše vrednote, na odnos do tveganja, do avtoritete, morda celo do lastne države? Ja, vsekakor vredno razmisleka.